filma to prednost, da združuje različne umetnosti, da združuje tako knjigo oziroma besedo, igro, dialog, čeprav so seveda filmi tudi brez besed, a ne? Tako glasbo, in spet obstajajo filmi, ki so brez glasbe, ampak gre za preplet, a ne? Gre za preplet igre, govora, glasbe, podobe, likovne umetnosti, fotografije, in je morda v tem smislu najbolj neposreden. Kje danes gledamo filme? Ponudbe je vedno več, ne? Vedno več je in seveda ljudje morda malo manj, mislim, manj hodijo v kino, kot so včasih. Ravno zaradi tega, ker film lahko gledajo tudi drugje. Se včasih je fino film tudi doma pogledati, a ne? Ma pa kino svoj čar. To, da je tema kinodvorane, da je zvok zelo kakovosten in ne nazadnje tudi to, da gledamo film skupaj z drugimi in je drugačna izkušnja. Gledati komedijo, skupino ljudi in ko se vsi smejajo, je seveda film veliko bolj smešen, kot če ga gledamo sami. Ali pa tudi grozljivka zna biti celo bolj grozljiva v kinu, ali pa doma, če škripajo vrata, tukaj je spet vprašanje. Kaj nam lahko danes pove film o svetu okoli nas? Tukaj se mi zdi recimo pomembno, da gledamo čim bolj raznolike filme, da smo odprti za različna filmska sporočila in za različne govorice filmske, da iščemo filme, ki presegajo tisto, kar je ustaljeno, da nas malo izzivajo, da nam dajo misel, da se nas dotaknejo in da si na ta način širimo filmska in druga obzorja. Kateri film pa bi nam še priporočili? Meni je bil recimo zelo všeč animirani film Rdeča želva. Pravzaprav je za najrazličnejše starosti animirani film, ki se odvija brez dialoga. Je pa film o življenju nasploh, o tem, kako ustvarjamo odnose, kaj nam pomeni, pripoveduje pa pravzaprav zgodbo o brodolomcu, ki ostane sam na nekem otoku in potem o življenju in magiji. No? In je res strašno lep vizualno, kot tudi ta neka zgodba, ki jo pripoveduje, brez besed je taka poetična. Mene se je zelo dotaknila.